Izvajanje evropske uredbe na meji med Slovenijo in Hrvaško je pripeljalo v zadnjih dneh do povsem nevzdržnih razmer. Zato sem se včeraj zvečer o tem pogovarjal tudi s premierom Hrvaške Plenkovićem. Ugotovila sva, da je to stanje nesprejemljivo, zato bo ta tako Slovenija kot Hrvaška naslovila predloge na Evropsko komisijo, da se ta režim seveda ustrezno čim prej spremeni. Slovenija je takšne predloge že podala v času priprave uredbe, takrat jih ni zadosti držav podprlo. Zdaj bomo to odločno ponovili, kajti ta režim na meji treba narediti bolj življenjski. Seveda treba zagotoviti varnost znotraj šengenskega območja, vendar hkrati ne smemo povzročati toliko slabe volje med ljudmi in povzročati škode gospodarstvu. Zdaj Slovenija seveda izvaja in bo izvajala to uredbo. Jaz se zahvaljujem tudi policistom za vso njihovo, bi rekel, požrtovalnost na meji in za pristope, ki omogočajo, da se zdaj z nekim mehkejšim, bi rekel, izvajanjem uredbe, ki pa je še vedno dopustno, zadeve normalizirajo. Vsekakor pa bo Slovenija odločno v prihodnjih dneh intervenirala pri Evropski komisiji, da se razmere uredijo, da so bolj življenjske in da sledijo tem ciljem, ki jih moramo slediti vsi.